Evo, dobro večer sve skupi, tjedni na koli i zopet sam se odpravio u Banja Luci u Turciji, tako da upam da bo lep dan. Super. Sicer pot je že malo zapuščena, ampak nekaj pohodnikov pa le ima. O, sončk. Počas se približujem cerkvi sveta Pavla. No, vsaj upam, da je tako. Nisem kaj zelo podkovan, ljudje tega. Evo, tam odzvati kojca. Evo, zdaj se pa že skriva naš očak. Porezen. Kopa. Ovdje se pa tudi vidi jedno od štiri korhov za don. Ojej, ojej. Upam, da gremo kmalu tja. Naravni spomenik zaganjavka. Sicer samo okolica malo zapuščena. Zdaj se pa že približujem Pevkom vrhu. Tam je gotovo najbolj poznan. Ojo. Malo me pa še čaka do vrha. Pevkov vrh. Kot kaže, bom sam. Enaka klopca kot na Kredarici. Zdaj pa da vidimo. Tale naš razgled od Kaninskega pohorja, Krn, Vohu, Črna prst. Še tri glav se vidi. Lepo. Porezen. Ozadjo Vratitovc. Pa se zaključi pa na Blehošu. Črklanska kotlina.
Zdaj počakaj še spust. Mislim, da je bila tura dosti dobra. Se pravi, od Želina na Belko vrh, iz Belka vrha na Kladje, iz Kladja na Škofen in iz Škofna v Vas Poljane.